Suša po vsej Afriki povzroča hudo lakoto. Pridelkov in živine je vse manj. Vse več otrok je hudo podhranjenih. UNICEF je na terenu in otrokom zagotavlja hrano, ki rešuje življenja. Vendar so potrebe ogromne in nujne. Noben otrok ne bi smel umreti od lakote. Poskenirajte QR kodo ali pošljite SMS s ključno besedo Hrana 10 na 1919 in darujte 10 evrov zdaj.